Pregovori, 11. poglavje. Lažniva tehtnica je gnusoba gospodu, polna teža pa mu je po volji. Ko pride na puh, pride tudi sramota, pri skromnih pa je modrost. Poštene spremlja njihova nedolžnost, nezvestnike pa pokonča njihova spačenost. Ne pomaga blago ob dnevu srda, pravičnost pa reši smrti. Pravičnost popolnega uravnava njegov pot, brezbožni pa pade po svoji krivdi. Poštene rešuje njihova pravičnost, nezvestniki pa se ujemo v svoji hudobiji. Ko umre brezbožen človek, mu pogine upanje in pričakovanje krivičnikov se izniči. Pravičnik bo rešen iz stiske in brezbožnik pride na njegovo mesto. Z usti uničuje brezbožnik svojega bližnjega, a pravične reši njihovo spoznanje. Ob sreči pravičnih se raduje mesto in ko ginejo brezbožni, se spev glasi v njem. Blagoslov poštenih povzdiguje mesto, usta brezbožnih pa ga podirajo. Brez uma je, kdor zaničuje svojega bližnjega, a pameten mož molči. Kdor hodi z opravljanjem, razodeva skrivnost, človek zvestega srca pa skriva reč. Kjer ni razumnega vodstva, propada ljudstvo, blaginjo pa pospešuje množica svetovalcev. Hudo bo njemu, kdor je porok za tujca, kdor pa mrzi poroštvo, je brez skrbi. Ljubezniva žena dobi čast in silovitniki dobe bogastvo. Usmiljen človek sebi dobro pripravlja, neusmiljenec pa lastnemu telesu bolečine. Brezbožnik si pridobi prevarljiv dobiček, kdor pa se je pravičnost resnično plačila. Kdor se drži pravičnosti, se je za življenje, kdor se pa žene za hudim, za svojo smrt. Gnusoba so gospodu spačeni v srcu, a po volji so mu, kateri so popolni na svojem potu. Roko dam na to, hudobnež ne ostane brez kazni, zarod pravičnih pa se reši. Zlat obroček svini na rilcu je lepa žena, ki pamet zavrača. Želja pravičnih je samo dobro, brezbožni pa dočakajo le srd. Nekateri razdaja obilo in bogati še bolj. Nekateri razdaja obilo in bogati še bolj. Drugi zadržuje celo, kar se spodobi, pa gre v siromaštvo. Radodarna duša se obilo nasiti in kdor napaja, bo tudi sam napojen. Kdor zadržuje žito, ga bodo preklinjali, blagoslov pa bo na glavi njemu, ki ga prodaja. Kdor si prizadeva za dobro, išče Božjega zadovoljstva, kdor pa išče hudega, njega bo zadelo. Kdor upa v svoje bogastvo, propade, kakor veja pa se razcveto pravični. Kdor dela zmešljavo v svoji hiši, podeduje veter in neumnež bo hlapčeval njemu, ki je modrega srca. Pravičnega sad je drevo življenja in modri pridobiva duše. Glej, pravičnemu na tej zemlji se povrača, koliko bolj brezbožniku in grešniku.